Dober večer. Po dolgem času, zelo dolgem času se oglašam. Danes je dan ozaveščanja mialgičnem encefalomielitisu, sem si moral prav zapisati. Čeprav živim s to boleznijo, še poimenovati ne znam. In fibromialgije. In danes bi rad govoril o dveh stvareh, ki sta mi zelo aktualne glede na mojo situacijo, v kateri sem. In to sta stigma in krivda. No, pa malo bom prepletel obe dve te temi z osebno identiteto in eksistencialno krizo, ki pride povezano s temo, povezano pa itak zaradi bolezni same, pa vseh stvari, ki se odvijajo zaradi te bolezni. Ko živiš toliko časa, vsak dan z vsemi temi norimi simptomi, jaz bi tako rekel, en dan, dober dan, je en mesec. Normalen, recimo. Toliko se vleče. Slab dan je 3 mesece. Čeprav iskreno, dobrih pa slabih dnevov več, razlike so toliko majhne, da jih več ne ločim. Več ali manj so vsi dnevi isti. To so dnevi, ki so v bistvu boj za obstoj, boj za preživetje. In na prvo stvar, ki se bom zdaj navezoval, je identiteta. Se pravi, stvari, ki sem jih reševal včasih, pa kako stvari rešujem danes. Ko si skozi v bolečinah in utrujen, in še posebej to, kar se meni dogaja leto pa pol, še vedno po covidu, vrtoglavice, dobesedno fizično izžetost, pomanjkanje energije, pomanjkanje moči v mišicah. Težko je govoriti o tem, ampak se mi zdi, da imam eno dobro priložnost, ker živimo v času, ko so socialna omrežja en tak velik platform, kjer se lahko v bistvu povežemo med sabo. In toliko časa živeti s temi simptomi vsakodnevno, z vsem tem strahom, ti zelo vpliva na vse v bistvu, ampak predvsem na to, kdo ti sploh še si. S to krizo s to boleznijo je nemogoče, da ne pride neka eksistencialna bivanjska kriza. Ker ti enostavno nimaš več stabilnosti, nimaš več telesa, ki ti nudi oporo. Imaš telo, ki je v konstantnem stresu, ke se mu dogaja milijon stvari, ti pa pač itak ne moreš razvozlati, po drugi strani si pa itak totalno preobremenjen in se več ali manj ukvarjaš samo s svojimi simptomi. In ena dobra prijateljica moja mi je rekla, da je to kronična bolezen služba 24/7. Zakaj bi rad govoril o krivdi in o stigmi, je zato, ker se mi zdi, da je to ena taka stvar, ki je zelo, zelo težka in huda za nas bolnike, ki imamo mialgični encefalomielitis in fibromialgijo. Težko si sploh še iskren, težko si sploh še celosten. Občutek imam več ali manj, da moram vsak dan sprejemati 10 000 odločitev, da si nekaj vzamem, samo zato, da bo en drug mene preživel. In
sploh v zadnjih 2 letih se mi zdi, da sem totalno izgubil svojo identifikacijo. Izgubil sem svoj jaz, svoj sebe. Kaj je tisto sploh še, kar je resnično, kaj je tisto sploh še, kar lahko, kaj je tisto sploh še, kar me osrečuje, ker večino stvari, ki sem jih lahko, jih ne morem več opravljati. Oziroma, ne da jih ne morem, včasih je tudi lahko, več ali manj se moram skozi siliti, iti čez te svoje meje vsak dan, zato da jih lahko naredim, ker potem se na koncu še slabše počutim, če totalno izgubim funkcionalnost in pri teh svojih 25 letih obupam dobesedno nad vsem. In zato pač se porivam čez te svoje meje, zato da nekako ostanem stik z realnostjo ali pa stik s to družbo, katere del sem in v katero se rabim na novo integrirati zaradi te bolezni. Krivda, resnica, povedati, izraziti sebe, svoja čustva, je del, ki je temelj za neko stabilnost, neko duševno ravnovesje svojega bitja. Ampak kako boš ti povedal, bolje rečeno, ne kako boš povedal, ampak kdo bo poslušal vsak dan, če že govorimo, če sem iskren, potem bom povedal stvari, ki me mučijo. In če sem 24 ur iskren, bom izgubil vse ljudi okrog sebe in verjetno tudi zaplaval v destruktivne vode, ker bi se samo vrtel v vseh teh simptomih, kar spet ni v redu. Ampak krivda, ki jo čutiš, ki si star, zame osebno, ki si star 25 let in se že 6 let nisi pozdravil. In krivda, ki jo imaš zaradi pričakovanj najprej do sebe, potem pa pričakovanj, ki jih imajo na drugi strani drugi do tebe, pa nekih pričakovanj, ki so danes itak toliko pa toliko višja, pa toliko več pritiskov je temu modernemu času. Za enega, ki ima to bolezen, je to destruktivno, uničujoče, ker se ne more več integrirati v družbo. Enostavno nima več prostora, izoliran si in tako, kot sem prej povedal, govoriti resnico je bistvo tvojega bitja. Da je v skladu s tvojo resnico, da je v skladu s tvojim počutjem, s tvojim dojemanjem, doživljanjem. Ampak ko je tvoje doživljanje toliko destruktiven oziroma ko je tvoje počutje toliko destruktivno, ko si pod takim stresom vsak dan, je zelo težko ohraniti neki pristen stik s sabo. Se pravi, živeti celostno. To, kar je meni najbolj pomembno. Ohranjati neko svobodo, neko avtentičnost. In zelo težko je, ker v vseh stvareh, ki te recimo ali osvobojujejo ali ti napolnijo življenje, v njih ne moreš več uživati zaradi teh neprestanih simptomov. Da vas malo spomnim za nazaj. Se pravi, fibromialgija, sindrom tolikih pa tolikih simptomov. Predvsem je to razširjena nerakava kronična bolečina, ki se seli po celem telesu. Potem so to omotice, potem so to